Nocoj so prvič v veliki dvorani Slovenskega narodnega gledališča Maribor podelili Prešernove nagrade in nagrade Prešernovega sklada, ki so najvišje priznanje Republike Slovenije za dosežke na področju umetnosti. Prešernovi nagradi za življenjsko delo sta prejela prevajalec in književnik Janez Gradišnik, nagrado je prevzela njegova soproga ter oblikovalec Milenko Licul, ki je povedal. Oblikovanje je dejansko mlada stroka in seveda si priznanje tudi zasluži. V mladi državi, kot so oblikovalci naredili, je veliko, kot so pa želeli narediti, je pa še veliko več. Veste kaj, težko je izpostaviti en dosežek. To, kar bi pa rad izpostavil in kar se mi zdi vredno izpostaviti, je to, da sem v 40 letih dela na področju oblikovanja se ukvarjal s tolkimi problemi in srečal toliko ljudi in da sem pravzaprav vse, kar sem, neka kompilacija, neka sestava vse te izkušnje. In prva stvar, na katero je pomislil nagrajenec, ko je izvedel, da je prejel nagrado za življenjsko delo, je bila? Sem rekel, oh, Madonna, si bo mogel kupiti nov rekord. Na prireditvi so podelili tudi tako imenovane male nagrade Prešernovega sklada, ki so jih prejeli pesnik Primož Čučnik, gledališki režiser Sebastian Horvat, intermedijska umetnica Ema Kugler, hornist Boštjan Lipovšek, igralec Uroš Smolej in skladatelj ter zvokovni umetnik Bor Turel.